na malce nenavaden način končala prva udeležba Slovenije na svetovnem prvenstvu. Ne? Je marsikdo pomislil zdaj, mogoče bodo otroci naših otrok še kdaj doživeli, da bo Slovenija spet igrala na svetovnem prvenstvu. Pa glejte, čakali smo samo 8 let. Zdaj, ne glede na kan in vse tako, pač je to tudi vse del protokola, današnji sprejem, čeprav je vse slovenski, prireja mestna občina Ljubljana, zato bo nekaj kratkih besed vam naklonil župan mesta Ljubljana, Zoran Janković. Vse bo zelo kratek, je obljubil. Zdaj, pred 10 leti in enim dnevom se je tedanji župan in Viki Potočnik nekaj zareklo okrog štadiona. Zdaj ne bi šli v detajle, ampak mislim, da zdaj v Sloveniji nujno potrebujemo še večje štadione, kot se je gradilo, gospod župan. Ljubljana danes ponosno pozdravlja svoje šampione. Fantje, hvala za vse, kar ste naredili. In obljubim trini tekmo pred svetovnim prvenstvom na Stožicah na novem stadionu. Ima samo 16.280 sedežov. Hvala vse skupaj in srečno na svetovno prvenstvo. Ljubljana se bo tu pričakala, ko prijete nazaj. Srečno in mnogo uspeha. Najlepša hvala, gospod župan. Res ste bili kratki. Zdaj pa prosim, če lahko pride sem Matjaž Kek, selektor te reprezentance. Torej, Matjaž, ni res, da tako ne radi govorite, ampak se spomnim, na zadnjem svetovnem prvenstvu ste komentirali finale, ampak kad ste si takdaj v sanjah, lahko mislim, da boste pa na naslednjem svetovnem prvenstvu pa sodelovali. Dobro, sanje so dovoljene, ne? Danes včeraj sanjala cela Slovenija, potem pa je Slovenija doživela. Še enkrat, vsi skupaj, poklon za te fante, ki so Slovenijo naredili ponosno. Zdaj tukaj fante dobivajo spominske plakete mesta Ljubljana, bi pa prosil Robija Korena, ki je kapetan te reprezentance, da nam lahko nekaj pomejo imeno igralca. Da, jaz bi se vsem skupaj zahvalil za vašo podporo. Mi smo gostili iz srce na igrišču, mi ob igrišču in skupaj nam je uspelo. Vidimo se rezultatom prvenstva. Pa še to, gremo. Dorne skače, niso vedno. Zdaj bomo imeli pa še enega govornika, torej nekateri pravijo, da se človek lahko največ nauči iz porazov. In na ta način lahko rečemo, da smo včeraj, da so fanti včeraj nekaj velikega storili za veliko Rusijo, ki se lahko gre spet učiti. Ko smo že pri učenju, pa vabim pred mikrofon še ministra za šolstvo in šport, dr. Igorja Lukšiča, da nam pa pove, kaj se pa on včeraj naučil iz včerajšnjega dne. Vse ne, da bi izgubil, ampak ker gre tudi za izobraževanje. Zdaj športa se lahko mislim, da ogromno naučimo, kaj ne, dr. Lukšič? Lep pozdrav vsem. Torej danes smo tu, ne da bi se učili, ampak da praznujemo. Danes slavi Slovenija po zahvali teh fantov, ki so
Slovenijo postavili ponovno na zemljevid nogometa. Večkrat se zgodi, da ugotavljamo, da to ni narejeno, ono je premalo, ni dokončano. Nekaj je danes gotovo. Ti fantje so dokončali svoj posel. Pred njimi je nova naloga, tu smo zato, da jim damo novo energijo in gremo na svetovno prvenstvo. Najlepša hvala dr. Lukšič, ampak ne pozabite vaših lastnih domačih nalog.